Stoletje in pol po Darwinu in njegovi knjigi o nastanku vrst so iz travnika med potokom Glinščico in ljubljanskim živalskim vrtom pod Rožnikom zrasle stavbe biološkega središča z laboratoriji, botaničnim vrtom in predavalnicami za študente. Ravno prav oddaljen od mestnega hrupa, v naravnem okolju, kolikor ga je še ostalo v najbližji okolici Ljubljane, danes Nacionalni inštitut za biologijo nadaljuje delo svojega praočeta Darwina. Drugi del inštituta, ki deluje na morju, stoji pod strmim hribom obale Fornače med Piranom in Portorožem. To je morska biološka postaja Piran in njen mobilni del, ladja Sagita. Inštitut za biologijo je bil ustanovljen leta 1961 kot del Ljubljanske univerze s sedežem na Aškerčevi cesti v Ljubljani. Po selitvi na današnjo lokacijo ob večni poti se je preimenoval Nacionalni inštitut za biologijo. Od ustanovitve do danes je inštitut vodilo 9 direktorjev. Profesor dr. Miroslav Zej, morski biolog, prvi direktor. Dolga leta deloval v Zahodni Afriki in na Oceanografskem inštitutu v Splitu. Profesor dr. Hubert Pehani, biolog in zdravnik. Predaval embriologijo, histologijo in splošno biologijo, primerjalno anatomijo vretenčarjev in splošno zoologijo. Profesor dr. Miran Vardjan, rastlinski fiziolog, dolgoletni predstojnik katedre za fiziologijo rastlin, strokovnjak za hormonalno nadzorovanje rasti in razvoja rastlin. Profesor dr. Franc Sušnik, redni profesor biologije, sodeloval pri prenovi študija biologije v Sloveniji in proučeval kromosomska števila semenk in zdravilne rastline. Akademik profesor dr. Matija Gogala, biolog in zoofiziolog, raziskovalec fiziologije in etologije žuželk. Dr. Milan Lovka, rastlinski citogenetik, je inštitut postavil na lastne noge. Magister Mitja Grossman, zoofiziolog, je inštitut za biologijo razširil do Dolenjske ceste. Profesor dr. Andrej Čokl, biolog in fiziolog. Njegovo glavno področje raziskovanja je bioakustika, delovanje čutil in živčevja. Danes vodi Nacionalni inštitut profesorica doktorica Tamara Lah, biokemičarka. Tega inštituta je o tem, da se ukvarja z zelo različnimi vrstami raziskav raznih bioloških sistemov, od celic, rastlin, živali pa do človeka. In izziv je v tem, da te raziskave lahko med seboj povezujemo in tako proučujemo naravo od mikrosistemov pa tja do večjih ekosistemov. In prav slednje skupaj s raziskavami biodiverzitete v Sloveniji nas potem nam omogoča potem večje ekološke študije in prav to je tisto, za kar nas Slovenija potrebuje. Morje. Prajuha vsega življenja na planetu. Morje, v katerem tudi danes živi tisočkrat več znanih in tudi še neznanih organizmov kot na kopnem. In kjer živijo hkrati največje in najmanjše živali, kar jih človek pozna, od kitov in morskih psov do mikroskopskega planktona. Procesi v njem potekajo v življenjskih krogih, v medsebojni soodvisnosti živih bitij in okoliščin, ki od vseh strani vplivajo na nje. Včasih je potrebna samo malenkost, da se odvisnosti pretrgajo, da se veriga zlomi in življenjski krog prekine. Biologija je iskustvena znanstvena veda, ki v raznolikosti vseh oblik življenja prepoznava podobnosti in povezanost teh oblik med seboj. Biologiji bi lahko rekli zaščitna veda o naravi in človeku.
To je veda, ki se trudijo ohranjati življenje. Morsko biološko postajo v Piranu bi lahko imenovali nadzornik in diagnostik morja. Plavajoča raziskovalna postaja, zasidrana v morju 2 milje od Pirana, avtomatsko pošilja poročila o stanju morja v morsko biološko postajo na obali Fornače. Potapljači z postaje pri terenskem delu zbirajo vzorce organizmov od površine do dna in kasneje v laboratoriju odkrivajo spremembe. Te so včasih neznatne, vse prepogosto pa s katastrofalnimi posledicami. Največje katastrofe udirajo v morje skopnega. Vse, kar človek spusti v morje, se v njem nabira in kopiči in ga spreminja. Včasih ga ubija, drugič sproža nenaravno preveč življenja in ga s tem spet ubija. Danes moderna beseda stres velja tudi za morje. Naloga morske biologije je, da stres odvrača od morja. Kot veter, ki po obdobju gnijočega mirovanja požene morje